Zopet sva na obali, tokrat z namenom, da lepo proslavimo rojstni dan Alenke. Zdaj sva trenutno v Ankaranu, poklicala sva ravno kar taksi, cameo. Prihajajo, čez 10 minut bo taksi tukaj, taksi naj bo odpeljal na Tinjan, potem pa greva z Tinjana po slovenski planinski poti, vse do Debele Rtiča in potem od tam nazaj do tega avtomobila. Potem pa bova se privoščila kako pošteno kosilo. In sladico. In seveda sladico, ja, primerno praznovanju. Zdaj, tu smo na nekem parkirnem prostoru, zdaj ta avtomat že obvladava po prejšnji epizodi, smo imeli kar nekaj težav. Seveda moram povedati, da kak jaz to delam, ne? Sem bil fertik v 2 minutah. Tak pač je pri nas. Vreme čudovito, krasen dan. Midva pa kaj, zadnjo štreko slovenske planinske poti. Planinske poti, ne? Ja. Do Tinjana sva že zadnji šla, zdaj bova šla pa Tinjana dol, ne? Debeli Rtič. Tako, tu sva zdaj na izhodišču, tu sva zadnjič končala, v ta žik sva se že upisala. Tinjan 374 metrov in zdaj greva po tej poti, večinoma po asfaltu, do morja. Tako nekako, čez te vasi, tja do Debelega Rtiča. Mislim, da je tam, če se ne motim, ali pa je na to stran. Bom še naredila kako pot. Lep pogled na Tržaški zaliv. Odzade. Če pa gremo malo bolj sem, pa še Koper. Lušna klop, celo igrišče. Škofije. Skoz. Skozi škarpo, ne? Tako bi narisal. Kako lepo cveti tale, kaj to drugi kostov nekaj. Ja. Zapustila sva Škofije. Zdaj je pot malo bolj normalna. Normalna v smislu planinske poti, čeprav še to ni tisto pravo. Ampak saj betona več ne gledamo. Čeprav je bilo po svoje zanimivo opazovati tudi tiste hiške. Čeprav sem imel občutek, da ni nekega pravega urbanističnega reda, tukaj vsak naredi malo po svoje, od moderne arhitekture do tiste stare, pa tistih vikendov, ki so potem zrasli v hiše brez kakršnega koli občutka. Nekatere so bile, saj tista nova gradna je bila pa res čudovita. Zdaj sva prehodila 5 km, pred nama je še kar približno 10 km do Debelega Rtiča. Vidimo, da je tam sprehajalec. Kako diši tole? Kaj pa je to? Ampak je, le kak je oblegano. Ja. Kaj je zelo medovito, verjetno. To je tale, veš, ko imajo vedno veja. Le kak je vinograd, verjetno. Noro. Prvi del poti, da ima pot saj malo oblike planinske poti. Prvi hrib danes. Ja. In to konkretno. To pa tudi verjetno vse danes od hribov.
tam. Si barno sklajena s to hišo. Mislim, da imajo še to konja na Hrvatini. Ruknjiga. Fajn stisnu dobro. Prva tortica danes, a ne Alenka? Prva, verjetno pa ne zadnja. To je pa očitno ankaranski, Beverly Hills. A ne? Tako zgleda, ne? Seveda, male hiške, ne? Ja. Ni nič tako nekoč. To bi bilo za našega Matija. Wow. Kaj? Voli več tako mlada. Točno tako. Tja greva. Tam je zaključek. Utiska stolpa malo naprej. Še zadnji kilometer slovenske planinske poti, verjetno niti kilometrni, pa je stvar zaključena v tem primorskem delu. Nama pa ostanejo še... Dobro zveni, sva jo zaključila, ja, ne? Ostanejo pa še alpski del. Pa še v drug del, ne? Ampak je primorski del so pa redko ne končala. Ja, primorski praktično je fertik. Tam še nam čavn ostane. Pol pa on del do Idrije pa tam noter. No, nekaj še vama kar započeti. Kamniti velikani. Glej, klif Debeli Rtič je kot 20 metrski velikan. To je to. Ki noge namaka v morju, glavo pa si gledi v gozdu. Scary. Tako končni del poti, ne? Točno. V korona času. Nažalost. Ja, super. Morje! Gled, tis pa je lepo. Ja. Ej, to pa mi vse. Sexy baby. Pa sva nazaj pri avtomobilu. Da vidimo zdaj, koliko sva prehodila. Ja, meni kaže 17 km pa še nekaj. Meni pa, kaj sem ti hodila reči, prej si ti romantiko furo, ne, jaz sem pa spet brala o koroni, ne. Pa kaj je Bejovička rekla. Čist brez veze. Čist brez veze. Za rojstni dan je brez veze, se mučiš. Uživaj v... A ja, ni še nač na mizi. Uživaj, vopijem. Vsak čas bo, tako. Se pa res utrujeno, ne? To pa treba priznati. Tako. Zdaj pa ene dobre ribice, pa kalamarčke pojema. Pa še kaj cilinčka spijema, a? Ja, evo, cilinčka prihaja. Tole. Zaključimo tale naj
poti na tvoj rojstni dan, tako se spravo. Ne zdravje. Sve najboljše. Tak, zdaj pa res za dan zadost. Zaključujemo čisto resno. Sicer moram še prevoziti ne enko kilometrov, uro pa pol vožnje. Tako da dobro je. Ne bom že zdržal. Ti lepo paša, kako zdaj prav luškano žena noče, izgledaš. Žena noče voziti. Ne, dolg. A veš, kako zdaj si mi zdaj yes, zelo všeč. Tisti, ki se pa žrtvuje, vedno. A je mogoče krivo vino, da si mi zdaj zdi. Aj, brž, zdaj te prvič spet vidim. Kar je žalostno, da sam vino pripomogl nek temu. Oj, dobra. Kako griš voziti ali kaj? Ne, griš tja. Ok. Res smo zdaj zaključila današnje potepanje. Bilo je strašno fajn. Videla smo kar spet dobršen del slovenske obale. Žena se ga je napila. Vse ima rojstni dan. Okay. V bistvu je pa tak zebe, da ko me čaka, da gre v avto. Skratka, lepo sva se danes imela. Lepo sva tole zaključila. Predvsem sva za sebe naredila, predvsem sva tudi vrbončice razveselila. Upam, da bo še čevečka tako.